Zanima me, kaj v svojem bivanjskem okolju sodoben človek išče. Kaj je tisto, kar nas pomiri, kar ustvari dom in prijetno počutje? To poskušam izražati tudi s slikami. Zanima me nekako to idealistično načelo. Torej, kakšen je prav popoln prostor? S tem izražam nekako selekcijo, seveda ni nujno popolnoma realna, vendar ustvarja nekakšen pregled bivanja v trenutnem času. Te interjeri so minimalistični, izpraznjeni. Preko tega minimalizma človek v bistvu izraža potrebe, ki jih ima v vsakdanjem življenju. Torej, naš svet je poln vizualnih učinkov, poln oglasnih panojev, svetlečih se napisov, veliko šumov, zgrad, avtomobilov. Zato nekako v svojem domovanju iščemo mir, izčiščenost, nekako zavetje pred vsem tem. Slike poskušam pustiti odprte in s tem zdramiti gledalca, da bi v njih našel svojo idealno razlago oziroma našel svoje želje in več razmišljal o tem, v kakem prostoru živi. Kot umetnica namreč večino časa preživim v svojem ateljeju. To pomeni med štirimi stenami in te štiri stene mi določijo, kako toplo mi bo, koliko svetlobe bom imela, kako se bom počutila konec koncev. In iz tega sem nekako šla v to raziskovanje samega prostora in iskanje mojega idealnega prostora.